Družba v našem studiu pozdravljam radijskega voditelja in komedijanta Denisa Avdića. Denis, živijo, zdravo. Čau. Prav vesel sem te. Nisva se videla že nekaj časa. Kaj počneš? Kaj dogaja? Kakšna nova predstava? Ne, nobena nova predstava, nič ne. Ne da se mi več nastopati po odrih, čeprav imam Slovenijo zelo rad, pa vse te kraje od Murske Sobote do Črnomlja, Sevnice, Tolmina, Kobarida, Brežic, Krškega, vse obožujem, ampak ne vsak dan, pa ne vsak večer. Majhna je Slovenija, ampak dvoran imamo pa ogromno. Dvoran je pa ful. In vse si prepotoval, vem, kako si bil uspešen z svojo predstavo Venera, Mars, moški, ženske. Moški z Marsa, ženske zvezde. Ja, in te imam na sumu, da te je malo utrudilo to. Da zato ni novega projekta. Ja, zelo, pa ne sam to, pa še radio, pa televizija, pa tako naprej, pa otroc, pa dosti je. Ampak uspeh pa je bil pa fenomenalen. Ja. Veš kaj, ker nimam veliko priložnosti, da v tem studiu pozdravim kakšnega komedijanta, veš, sorodno dušo, pa bi se mogoče pravi trenutek, da se malo pogovarjava o komediji. Kaj je smešno, ne, po tvoje, dajva malo poteoretizirati, kaj je smešno, predvsem pa mogoče, kaj pa ni smešno, pa vidiš ljudi, da poskušajo. Kaj je smešno? Meni je smešno vse, kar se smešnega nekomu zares zgodi. Kar se je nekomu zgodilo. Resnica je pomembna. Ja. Mislim, če je zgodba avtentična, je meni pač smešna. Ne glede na to, kdo mi jo pove. Je lahko smešen. Če pa vicev ne maram. Vicev ful ne maram. Ker so tako nekako splošni, vic lahko vsak pove, čeprav treba ga je povedati dober. Ampak to mi je zanimivo, ne? Kaj si že rekel? Da se nekomu nekaj res smešnega zgodi. Ne, o resnici si govoril, ne? Ker jaz bi se pa mogoče bi strani pripomnil še, meni pa ni to toliko pomembno, da je zgodba, ne, jaz sem pripravljen si nekaj izmisliti, če ima šala, nujno pa mora imeti neko resnico. Zakaj? Zato, da jo sploh publika prepozna. Da šalo dešifrira, imam prav? Ja, da jo vzame. Ok, kako gledaš na stanje slovenske komedije ta moment? Mislim, da imamo mi kup dobrih komikov. Več kot prej, definitivno. Ja. Včasih nismo imeli nič. Koga se spomniš iz svoje mladosti? Ne, jaz sem... Ne, tako, da sem res rekel, wow, tam je pa spodrezal noge, ta je pa res smešen, so bili prvi Viktorji, ki jih je vodil Jurij Zrnec. To me je, to je bilo nek tak, nekaj totalno drugačnega, nekaj, kar je bilo meni pisano na kožo, ker sem jaz rekel, wow, koliko je pa to dobro. Ker se niti spomnimo, kdo pa je že bila tista punca, ki je zraven vodila. Ja, Tjaša Železnik. Tjaša, ker jo je dobesedno po hodu. No, recimo, jaz se, ker sem večkrat starejša generacija, recimo, komiki moje mladosti so bili Nela Eržešnik, pa Jaka Štravcigar, pa Dolkneč, pa so bili pa že, no, že Nela Eržešnik ni bila Slovenija. Jake Štravcigar. Ježek, okej, še prej. Zdaj je pa situacija, zdaj pa se rastemo. Ja, in zdaj se mi zdi tudi škoda, da ljudje nekako ne grejo gledati komikov, za katere niso slišali na televiziji ali pa na radiju, ali pa da niso prebrali v rumenih revijah, kaj o njih pa so dobri. Pa se mi zdi škoda, da se jih ne gre gledati v gledališče, pa probajo, pa dajo predstavo, pa imajo mogoče 10, 15, 20 ponovitev in potem nažalost pač ljudje ne prihajajo več. Ampak imajo pa dobre predstave. Imajo. Upam si izpostaviti. Admir Baltič je meni dober. On je probal v gledališču in je imel par predstav, za moje pojme bi jih mogel imeti pa 200. No, jaz sem se v tvoji nasmejal, zelo, moram reči. Ne rad sicer, ker si ipak konkurenca. Jaz to ne gledam tako. Jaz to ne gledam tako. Meni je tako, ljudje rabijo smeh. Ljudje rabijo smeh in bojo, pač imajo 20 evrov za karto, in zdaj bojo šli v kino, ali bojo šli na večerjo, ali bojo šli nekaj, ali pa si bojo pač enkrat na 3 mesece privoščili, da bojo šli v gledališče. In ravno tako bojo šli, enkrat bojo šli pogledati mene, itak predstava ena, kaj daš ven, jo igraš 2-3 leta, pa pač čez pol leta bojo šli gledati tebe, pa čez pol leta enega drugega, tako da je čisto v redu. A ti gre na slovenski sceni mogoče kakšen komik na živce?
Meni se zgodi, Da ti gre. da je preveč, da je vmes, seveda logično, če jih je veliko, morajo biti dobri, pa najbrž je tudi, jih je še večji kup za nič, ne. Ampak včasih prav si reče Madonna, daj nehi, no, daj nehi, nisi smešen, Znam biti tečen, ko gledam. Ja, zna biti tečen, ja. Ja, težki zna biti tečen, ja. Pri tvojem načinu stand-upa, čeprav si ga zakamufliral v predstavo, ampak v bistvu je šlo za stand-up, ne? Šlo je za stand-up, Mi je všeč je meni, da imaš preštudirane fore, veš, ker jaz vidim skozi, pač kot profesionalc, ne, jaz vidim, kaj je zadaj in da si jih nadrkal in sprobal in spucal in sfiltriral, imam prav? Ja, tega materiala je bilo za ene 5 ur in to je bilo vse sproban po barih, na privat žurkah, v gostilnah, na šanku in tako naprej. Ba je tudi na radiju, težiš po pisarnah, pa tudi, to je bilo stestiran in pol sem videl v bistvu, kaj najbolj deluje. In ko sem kjerkrat dobil odziv, sem tudi dobil, če pa je to humor, dobil sem tudi to, da je to poden od humorja, ne? A ponovitev v gledališču je bilo čez 200. Se pravi, čez 100 000 ljudi je to prišlo pogledat. In sem sam pri sebi mislil, ne, za 5 ur je bilo teh for, vi ste pa zbrali te, ki jih zdaj poslušate, ker ste se s tem najbolj smejali. Lej, samo potrjuje se pravilo, da če nekaj dela vložiš in čim več ga vložiš, jebem ti, rezultat ne bo izostal in ti zato čestitam. Priden si bil. Hvala. Hvala lepa, Denis. Drž se. Denis Avdić.